adijo lepota misticiranih eterskih glaskov. Tu je drugačen, vizualen, striman, lušten, zeliman, v iber softi grš. Intervju Radija Študent. Lepo pozdravljeni v nedeljskem gršu. Tokrat smo z vami trio Špele Cvetko, Jure Matičič in Klemar, naš častni gost iz prekmurskih ravnic. Dobrodošel, mislim, da te v našem studiu nismo videli kaj, dobrih 15 let? A lahko bi se rekla, ja. Ja, hvala, ne? Zopet. Jaz pravzaprav ne morem vrediti toliko časa, ne? V bistvu, čas mineva hitro, ja. Odlično. Se pravi, zdaj, očiten razlog za to, da smo te povabili v studiju, je seveda tvoja nova plošča. Ampak ne samo nova, ampak prva pravzaprav. Ja, pa tudi množice drugih stvari, ne? Zdaj, letos obeležujemo 20-letnico klubskega maratona, ti si z njo, z klubskim maratonom Plu leta 2004. Pa že v bistvu leto poprej z Manul, ki sem si pridružil na finalu klubskega maratona. Ja. Pa po 7 letih, ja, prva debitantska plata od tebe. Ja, ja. Dolgo sem čakal, ja. V bistvu si mogel doseči veteranski status, ne? Ali pa si pa upaš izdati plato, ne? Ja, jaz pravim vedno, ali pa tolažim se s tem, da sem late bloomer, ne? Ne vem, če obstaja to slovenski izraz za to, neki lep, ampak pač ja, vsi vemo, kaj to pomeni. Ja, mislim, najverjetneje je zelo dobro, ker vseeno se večina poslušalcev bi jaz rekla, da te kar mora poznati, no, vse poslušalcev Radija Študent. Si v elektronskem portalu nekakšna ikona, ki mističnega porekla, no, ker te res zelo dolgo ni bilo na planu. Ampak ko te lahko vidimo živo, ko lahko slišimo komade, pa so rezultati vedno zelo fini. Ampak zdaj tvoje področje je elektronika. Pa vedno so ti pripisovali oznako IDM in vedno so ti tudi ob tem povedali, da ti pa nisi zares IDM-ovc, ne? Da se v kakšen polstrok pa v mnogotero drugih elektronskih žanrov spuščaš? Ja, morda zato, ker sem že na samem začetku bil, preden sem delal, sem kot samostojni ustvarjalec, sem bil pridružen že v bendu, ker sem pač špilal instrument, bend, ki je bil post-rock bend, ne. Manul nekako prišteva v ta žaner, ki v bistvu niti ni žaner, ampak je samo neko nedefinirano področje, nekaj pač malo drugačne inovativnega pristopa do rock glasbe tistega časa. In ja, vedno sem iskal in vedno sem imel rad tudi ta del, tako glasbo in na drugi strani nisem take glasbe lahko pač, moraš imeti band za to, da ustvarjaš tako glasbo, ne. Ko ustvarjaš sam, valjda, da te malo potem na nek način v to smer odpelje tudi, da nisi čisti elektroničar kot pač tisti, ki so izključno v tem, da ustvarjajo elektronsko glasbo, ne. No, se po sami definicija, veš, si absolutno IDM-ovc, ne. Mislim, to, a veš, se lahko strinjamo. Saj tiste začetne stvari, absolutno. Se je laskavo to, ne. IDM, ki pomeni Intelligent Dance Music, to, tega se noben ne bi branil, ne. Ja, samo, veš, finta je pa v tem, da noben pravzares ne več ne uporablja tega, ne. Pravzaprav je že skoraj malo žaljivo, a veš, ker zdaj vse post ali pa neo, ali pa pač nekaj, ne. To je preživeto, ne. Pa ne, toliko preživeto, ampak iz drugega časa. Ja, mogoče. Drugega časa, ja. Kar seveda ne pomeni, da je tvoja muzika iz drugega časa, ne. Sem toliko, da ne bo kakšne pomote. Ampak jaz bi rad najprej prvo stvar razčistil. Jaz sem te vedno imenoval Klemar. Potem sem pa zadnjič slišal, da te je nekdo Klemar imenoval. Zdaj pa sam, a veš,
Jaz sem malo poskušal po angleški izgovorjavi imena malo presoditi, pa nisem anglist in pojma nimam o teh stvarih, ampak meni še vedno Klemar ostal. Kje ta J se noter? To je zelo, bi rekel, prekmurska izgovorjava temu, ne? Mi radi to potegnemo tako, Klemar, ne? Malo ta mađarizem se čuti not v tem, čeprav ne, pri nas bojo vsi zelo užaljeni hitro, če nas bo nekdo nagovoril za Mađare, ker večina polka ne zna mađarski, razen oni, ki so res ob meji, tam pri Lendavi, ne, v Murski Soboti, pač ne. Je pa ostal ta nek pečat na glasu, na rečju, ne, močan. Mm-hmm. Takrat v letu 2004, ne, so se tudi midva nahajala v sicer sosednem studiju, tako. Takrat nisem imel v sabo samo računalnika, ampak še cel kup druge mašinerije. Med drugim tudi takrat, ne vem koliko je bil sveže najden, ampak analogen synth, ki si ga najdel na enem podstrešju. Ja, ni bil synth, ampak kar električen klavir. Ne? Ta je bil najden na podstrešju. Je bil, ne? A tega še imaš recimo, ga še uporabljaš in ga še dela? Mislim, a si ga popravil do te mere, da je zdržal, ja, leta? Ja, dejansko je do te mere popravljen, ampak nikoli do konca in še vedno ima ta svoj karakter. Ene določene tipke zvenijo čist po svoje, ampak je samo moj in noben drug ne zveni tako. Ne. Zelo lepo naključje je bilo, dolgo sem ga iskal, ne, ker je v principu to je električna kitara, ki je narejena v obliki klaviatur. Če se to je Fender Rhodes, ne? Tako, Fender Rhodes, okay, električni klavir, ne. In da se ga tudi na način kot kitaro uporabljati, na kitarske očevalce, s kitarskimi efekti, ker da podoben zvok, ampak tak zvončkast lahko pa gre tudi v distorzijo, če hočeš, ne. Ja, ta še vedno je pri meni v studiju in še vedno ga uporabljam, tudi na tej plati sem ga, ne. Tako da ja, nikoli ni šel ven in tudi nagovarjali smo, da bi ga prodal. Par frendov muzičarjev, ki so si želeli ga imeti in vedeli, da moj ni ravno v najboljšem stanju in so mogoče pričakovali, da ga bo malo ceneje dal, ampak ni cene, ne. Kar je takrat bilo najbolj super, ne, da je pol Prekmurja zbiralo denar, da so tebi kupili računalnik. Saj spomni se, Jernej Šavel takrat govoril, da ima Matej vzrihtati računalnik, ne. Si prišel pol do računalnika, ne? To je bilo bolj po mojem joke, vse skupaj, ker dejansko v tistem času laptop je prvo bil drag, jaz sem hotel Maca imeti, ne. Je bil zelo drag laptop in recimo glasbo, ne, olajšalo bi nam, ogromno stvari bi nam olajšalo, ker smo pa na mesto računalnika, vse tisto, kar so bile neke sekvence, kar je bilo treba, v bistvu, kar nismo mogli ročno odšpilati, ne, smo pa imeli v enem samplerju, ki je tudi pač legendarni Akaijev sampler MPC, na katerega so v bistvu vsi delali hip-hoperi, ne, ki je hip-hop revolucijo začel na nek način. Ampak je bilo treba to sprogramirati in potem je bilo treba čakati, da se te stvari naložijo iz disket, unih starih, ne. Bog ne daj, da je vmes kakšen štrom zmanjkal ali kaj, da se je on resetiral, ker potem je bilo treba še dva komada zašpilati na suho, preden se je spet zalaufal nazaj. Ampak, se ti kljub vsemu zdi, veš, mislim, ne vem, no, vsaj po moji izkušnji, recimo Burial je en tak fini primer, ne, ko se je zelo omejenimi sredstvi pač že znajdu in naredil pač najboljšo možno muziko v tistih razmerah. Ne. Verjetno velja to tudi za te. Ja, Burial, ja, on je meni isto zelo ljub in fasciniran sem nad pristopom glede izbora programa, v katerem se je spravil delati. Mislim, da je delal nekim Soundforge, ki v bistvu sploh ni mišljen za multitrack snemanje, ampak je potem on kar bouncal te stvari skupaj in jih sestavljal kar tako od oka, ne? Ni na grid delal in zato je po mojem tudi zaradi tega je prišlo do teh rezultatov njegovih, da je tako posebno zveni in da je tako ta nek shuffle njegov bouncy, pa poleg še vsega drugega, ne.
je ta burial je untrue, ne, je, pff, ko to vam prišlo, je ena, redko kdaj se zgodi dan danes, da, da te pač neki prevzame do te mere, da, da res, okej, okay, okej, okay, vse smo že slišali, vse smo že slišali, zdaj pa pride, ne, nismo še vsega slišali. Nekaj, se to je vedno debata, veš, jaz v neki točki sem se elektronski glasbi skoraj odpovedal in začel country poslušati, ker je bilo dve leti totalnega sranja. A veš, ampak pa spet pride nekaj, kar je v redu, ne? Mm. Ampak, veš, ko govorimo o napakah, ne, se to je tist, da tvoj rodc ne udari vsako tipko tako, kot bi mogel, ne? Mm. To je napaka, s kjere se pač rodi tisto, kar je malo več, ne? Kar ni več matrica, kar ni več po gridu, ampak je tisto malo več, ne? Tisto mm-hmm. malo premik. Ne? A veš, tako kot dela bite recimo fortet, ne? Ki ga tudi imaš kot enega od svojih vzornikov, a veš, Kieran pač dela bite tako, da niso čist na liniji, ne? A veš, vedno je malo zamaknen, vedno je malo narobe bit. Ne? In to naredi bit saj meni osebno najbolj zanimiv. Ne? Mm-hmm. Dovoljuje napake. Ne? Dovoljuje napake. Ne? Mm-hmm. To je tisto, kar je najlepši muski, se mi zdi. Mm-hmm. Ja, fortet je, ona plata, kaj je bila? Neka številka je bila, ko je prišla. Kaj se spomnim prav, kaj velja še zdaj, ne? Vse potem je naredil ogromno dobrega, ampak tista takrat, ko je ven prišla, mislim, da nekje 2004, celo, ali pa še malo prej. Sploh se ne spomnim, kjer je, iskreno. Se imamo internet, lahko gledam, ampak nima veze. Ja, je bila prav to, ne? In prav se mi zdi, da je postala nova era, je, tudi sledilcev v smislu, ustvarjalnosti te elektronske glasbe, ki temelji na nekem kao hip-hop, pa ni, ne, ni for to the floor, ne. Pa da je nekaj eklektično, pa novo, pa sveže, ne. Mm-hmm. Se, a veš, ko smo imeli forteta tukaj v studiju na intervjuju, ne, je bila slučajno še fonoteka odprta, ne. Mm-hmm. In v bistvu najbolj je bil navdušen nad starimi jazz ploščami. Ja. A veš, tisto del ga je totalno fasciniral in on bi jih povzel v sabo. A veš, kakšni San Rai, stari in pa podobno. Ne? To mu je najbolj dogajalo pravzaprav. Mm. A veš, in z tega vidiš, kako prihaja ta, kako je on začel to delati, ne? Mm. S kakšno logiko v glavi. Ampak recimo, kakšna je bila tvoja logika na začetku? Okay, ti si, okay, si prišel do nekega stila, prek bendov, polk si sam delal, ampak recimo, kakšno muziko si pa poslušal takrat, s česa si izhajal? Ja, marsikaj. Po mojem je bilo te najbolj očitne stvari, ki niso, recimo takrat je bilo, treba je vedeti, da ni bilo takega dostopa do glasbe še takrat, ne, kot ga imamo dan danes ali poznamo dan danes, pa se nam zdi samo umevno. Je bilo treba kar nekoga poznati, ki je že obladal, pa lahko prišel do glasbe. Jaz sem imel recimo enega frenda Matjaža, ki je imel pač bogato babico pa detka in sta mu zaupala Mastercard in je lahko naročeval že konc 90-ih iz Amazona musko, kjer je bilo v bistvu vse, ne, to je bilo, yeah. In on je warpovski zadeve imel, on je imel Boards of Canada, on je imel FX Twina, on je imel ful ene eksperimentalne glasbe je poslušal in tudi to mi je včasih dal, pa mi ni bilo ravno najbolj povšeči, ampak te ene stvari so pa dejansko na ta način prišle do mene in potem pač dalje z frendi, ko smo se začeli pogovarjati, pa da si videl, da si nekje na isti valovni dolžini, pa ej, če ti pa to všeč, ti bo pa ziher. Mislim, da je tako, Boards of Canada je bilo, jaz sem takrat recimo poznal nekaj malo Warpa, FX Twina sem poslušal, Window Licker je ven prišel 99. leta recimo, ne. In bil čisto fasciniran na tem in smo imeli nek LAN party, to se je takrat dogajalo, to je bilo ful popularno, da smo pač v naš klub mladinski smo zvlekli vse kompjutere, ne, in se je špilalo igrice v mreži, ne, ker ni bilo še interneta dosti hitro, da bi po internetu kot dan danes špilal, ne. In je bilo kot en družaben event, LAN party, in jaz ravno ta dan, ko se je ta LAN party začel, sem dobil svojo prvo proper zvočno kartico za komp, ne. Celo poletje je garal in delal za to in na koncu končno prišparal za to. In jaz z vso nemo montiram to not in pride Sašo Benko, kitarist, Manul, Warfox, Psychopath je tudi bil kitarist, zdaj pri Burgeziji.
In me sprašuje, kaj pa ti to montiraš? No? In pravim, ja, zvočno sem delal, muziko delaš, ne? Tako, ja, delam, elektronsko glasbo delam, ja, tako začel sem li. In ima, joj, ne, še en tehno producent. In tako, no, kaj pa poslušaš kaj? Tako, jaz njema, ja, FX Twina, pa se njemu zasveti oči in pravi, FX Twina poslušaš, a res? A poznaš Boards of Canada, ne? Ne, ne poznam, ne. Čaki, takoj pridem, bil je pa dve hiše stran doma od kluba. Prenese za tri CD-je, mislim, ali pa dva, Geogadi, pa Music Has the Right to Children in mi prenese. Evo, to poslušaj, to ti bo gotovo všeč, ne. In jaz, Voldo, ne, to je the beginning of beautiful friendship, ne. Tako se je to zgodilo, ne, tako se je to dogajalo včasih, ne, ko smo na tak način zelo hitro v bistvu se zavohali, kdo bo skupaj, s kom se boš rad družil, ne. Mm-hmm. Veš, kaj se meni zdi, ne, da až takrat si eno plato preposlušal, da v nemoglosti, ne, se jasno, tudi meni je bilo seveda, ne, pa 12 inčerev nismo imeli, nismo jih dobili, ni šanse, ne, si mogel London leteti, pa ful denarja imeti, ampak, a veš, zdaj imaš, v bistvu, ne vem, ti Spotify predlaga playlisto, kjer si jaz skoraj ne zapomnim ničesar, razen če mi res v uho pade, ne. Mm-hmm. A veš, takrat pa imaš tudi vizualni spomin, se mi zdi, a veš, kakšen je bil cover, ali pa če si imel vinil, ko si prav vedel, kdaj si jo kupil in podobno, ne, kje je ukrivljena, kje bo počla, kje, a veš, take scene, ne. A pogrešaš kaj tega? Mislim, a imaš še zbirko doma, recimo, ki je referenca, recimo, ali pa da ne delujem, poleg zbirke, zbirko nalognih inštrumentov. Ha. Tudi to, ja. Ne bi za sebe, ne bi nikoli rekel, da sem bil kar preveč nek kolektor, recimo, kar se tiče plat pa tega. Recimo, ker nisem imel denarja, oziroma, ali pa mi je bilo škoda denarja za plate, ker sem moral tudi denar dati za instrumente, ne. In sem bolj na ta stran šparal, da sem lahko si privoščil nek nov kos opreme, da sem lahko začel delati, ne. Kar sem pa delal to, da sem recimo si presnel od enega kolega, ki je imel prvi ta celi presnemovalnik, ne. In šel potem v fotokopirnico, pa imam kopije črno-bele od teh, ampak vse proper, ne, izrezano, lepo. Ker recimo prva je bila že, pa ne zaradi drugega, ampak res, ko me je nagovorilo, prišla je v, ne vem, Moon Safari od R, ne. Uh-huh. To je bilo, mislim, da leta 98 je mogla biti. Nekaj tazga, ja. Ne. Ker, ja, vem, spomnim se, da sem bil še v srednji šoli, pa da sem srečal tega glih Matjaža, kolega, na hodniku s to plato, ker je nekomu posodil in mu je vrnil, ne. Kaj pa imaš to, ne? Air Moon Safari. To je tako mat, ne, ker na MTV je bil ta All I Need, full lip spot, ono, skaterčki, pa dejansko je zgodba, pa v zadju je komad, tako, francosko narejen, ne. In, ampak mislim, da se dogaja nekje v Kaliforniji, ne, pač. Kalifornijska ljubezenska zgodba med skaterji. In ta prelepa glasba v ozadju, z rovcom, ne, takrat ga še nisem imel, ne. Ampak, ko gledam ta buklet, ne, to ne bom nikoli pozabil, ko odprem in je našteto kar pri vsakem komadu, kjeri instrumenti analogni so bili uporabljeni, kjera kitara, tako se prav ono totalno geekovsko, cel seznam in tudi tak pristop do glasbe, ker je res bila, oprema je bila prav taka, da kolektorska, ne, za tiste čase. Zdaj pa še, po mojem, toliko bolj, ne, ko je teže najti te stvari. Če dalje teže in če dalje višja ceno imajo te analogne zadeve. Mislim, da sem, ja, prvo, takrat se je začela v bistvu ta neka želja potem, da bi tudi jaz imel nek analogni sint, pa da bi ga nekje dobil za neke normalne cekine, da ne bi bilo, vem, da dejansko si nisem mogel privoščiti, ampak sem si sposodil denar za prvi sint, ki ga imam še zdaj, seveda, Jupiter 4 Rolando, ki je zdaj tako, po mojem, meni 20-krat dražji kot takrat, še v tolarjih je bila cena.
In s tem sem potem začel, s tem sem pri Manulih igral. Ta Jupiter 4 je bil pa spodaj Rauc in sem bil v post-rock bandu, ki je že živ. Sem se probal nekako vključiti zraven, malo bolj acid. Outsider v tem roku klasično. Ampak oni so me hoteli imeti v bandu, meni je bilo to fascinantno, da so me dejansko hoteli imeti. Ampak to je bilo pa zato, jaz sem takrat, njih sem videl, ko so špila v našem mladinskem klubu v Miku, ne. In sem jim ponudil, ker sem takrat že imel premo, nekaj, da jim naredim remiks enega komada. Je pa drug prijatelj, dober Ivor, ne, Ivor Knafeld, je pa snemal njih, ne. In je imel te multitrake, posnetke njihove in mi jih je dal in jaz sem seveda naredil ta remiks. It's a Head Job je bil remiks, mislim, da po mojem ga imate. Pri vas tudi. In so bili oni čisto navdušeni, so rekli, kaj pa če bi se zmenili, da bi, ne vem, te Mika festival, pa bi prišel pa s klaviaturami, pa bi nekako priješ malo na vajes, probamo, pa priješ z nami, ne, na koncert, pa špilaš, pa bomo videli, mogoče bo pa, nam bo pa šlo naprej, pa bomo skupaj ostali, ne. Je bil najbolj groznih live nastopov v živo, mislim, v življenju, ker je pri prvem komadu, direkt pri prvem komadu, je kar naenkrat Sašo pade po tleh s kitaro in se pobere gor in hoče stopiti na efekt in spet mu noga pod... In jaz gledam, nič mi ni bilo jasno, nič, potem mi tabureček prinesel, na taborečko konča koncert. Meni se vmes Rhodes, tipke dve ujameta not in kar ostane not, pomena A tipka, ki je največ uporabljena. Sem dvigal dol pokrovček, ksinta stran, da sem tisto izbezljal ven in mislim, vse je šlo narobe, kar je lahko šlo narobe in sem rekel, ok, zdaj naprej pa po mojem bi samo še vse dobro. Ne. To je bil moj, pa kar folka je bilo, ne, na tem Temika festivalu, na letališču se je dogajal, po mojem, ne, 500-600 folka je zihar bilo, ne, kar je ogromno za prvič tako. Jaz se ti zdi, da je malo edin, a veš, mislim, tako, jaz, ta prekmurska scena je bila itak malo specifična, ne, vsaj v Ljubljani, recimo, veš, je bil pač tisto, kar je bilo rockerskega ali pa post-rockerskega je bilo striktno ločeno od elektronke, ne, elektronka je bila pač stvar zase, strunari, kitare, spet nekaj čist drugega, mogoče se je kdaj srečalo in se recimo zmešalo, ampak ne tako zelo pogosto. Je bilo Prekmurje specifično, veš, v tem smislu, Murska Sobota, ta scena, je bila bolj odprta, veš, ti si imel vse te, do Psycho Pet so bili takrat že ful veliki in tudi že verjetno malo bolj odprti, kot recimo bi bili na drugih scenah, ne, a veš, da so te sprejeli kot električare, čist tako samoumevno, ne. Že Psycho Peti sami so me zelo lepo sprejeli, ne. Že zdelo se mi je, da pač da so oni dejansko utirali pod našim alternativnim bendom takrat, ne. Ker oni so bili dejansko pred vsemi že na sceni, ne. In je mal sabo kakšen bend za predskupino, za nastope. In spoprijateljili so me in vsem je bilo všeč, kar delam in tudi na nek način me povabil k sodelovanju na dezinvolturi njihove. Imam prej na dveh komadih neke zraven, neke aranžmente. Tako da v bistvu je bilo vedno, nisem bil outsider v smislu, ker tudi nisem bil outsider, ker sem bil del te scene in spremljal v bistvu te rock koncerte in metal koncerte in vse v zvezi z neelektronsko glasbo in recimo po drugi strani pa tudi nisem bil del neke te elektronske scene oziroma tehno scene, ki so pa bili ena spet druga družba, ki so hodili na partije, pa me to ni zanimalo nikoli, ne. In sem tudi, sem se tudi zato sem se po mojem loteval svojega ustvarjanja na drugačen način kot ostali, pač neki tehnoproducenti, ne. Ampak v tistem času, od 2-3, 2-4, čeprav vem, si bil del Prekmurje Noise Conspiracy, ki ja, to... bil nekako to, a bi lahko rekel, povezovanje dejansko pač
cele glasbene scene Prekmurja, ki je prebivala v Miku, no? In ki so začeli Psychopath, zraven pa so bili še pol tule mama Manul, Ray Mikkelsen, The Unlisted, Sphere Cube, ki so tudi tvoji klubski maratonci leta 2004, pa Dežurni krivci. In mi je bilo zanimivo, no, da se pač Wikipedia peče seveda te stvari, ne, in piše, da ste si v bistvu zaželeli oziroma da razmišljate kot kolektiv, ki drug drugemu gradi mrežo, skozi katero ali dobiš več špilov, ali dobiš neka čist žanerske crossoverje, ti naprimer, da si naredil remix Manul, ne. In me zanima, pač tole ne obstaja zdaj že od 2014, ko pogledaš na to neko sodelovanje lokalne scene, ki sedaj zagotovo ne obstaja več v Murski Soboti na tak način, kako to vidiš? Ja, mislim, žalosti me, da je kot da je z našo generacijo v bistvu vse skupaj zamrlo, ne. Ta zadeva, da Prekmurje Noise Conspiracy je bila, ja, je bila itak na pobudo Psychopatho ustanovljena in seveda vsi bendi z te scene, vsi smo jih pač občudovali takrat in njihov uspeh in vse, ne. In se z lahkoto lahko identificirali pod isto streho, ne. Tudi če smo bili žanrsko drugačni, je šlo za nek prekmurski underground, neko prekmursko alternativno glasbo, ja, ki se je dogajalo v Miku, v našem mladinskem klubu. In je šlo za... Mi smo imeli tudi srečanja vsako leto in z celim programom, ko smo se dobili, da smo imeli kot zaključke, ne. In da je vsak se lahko pohvalil z nekim, kdo je zdal plato, kdo je zdal video spot, kdo je... In je do cross sodelovanj tudi prišlo, ne. Konc koncev tudi, recimo, določeni glasbeni, ki so igrali večjih bendih, ne. Jaz sem na ta način prišel do svojega benda, v bistvu, ne. Ko je prišlo do klubskega maratona, pa se niti zavedel nisem, da bom pa zdaj jaz kar naenkrat na klubskem maratonu in nisem imel pripravljen nekega scenarija za to, da bo. Jaz sem samo videl, aha, nimam laptopa, kako bom v bistvu jaz zdaj to predstavil, če nimam laptopa, ne. In bo treba nek laptop kupiti, denarja pa ni, si ga sposodim od neke firme, ali pa ne vem kaj, ker resno ni bilo to dostopno takrat, ne. Nisem bil še v službi, nisem imel bogatih staršev nikoli, nisem imel niti časa, da bi, ker sem pač bil še študent, nisem imel ti časa, da bi delal za ta denar, ne, razen med počitnicami, da sem se nekaj zaslužil. Potem, valjda, mislim, da je z Jernejem so enkrat govorila, da je prav... Ja, kaj pa se pa naredimo band, kaj? Naredi band, ne? Začnem razmišljati in poznam ves ta folk iz vseh teh bendov, ki so mi všeč in, ne vem, David mi je super bobno, že pri Sphere Cube, ne? Z Sašutom sva bila že full frienda in si izmenjevala muziko, in smo se že ogromno družili skupaj in tudi glede opreme pa kaj zažemali skupaj, že zmanuli pa to, ne. In je bil isto takoj za stvar in Jernej je bil ta challenge itak takoj pri srcu in seveda jaz neizkušen glede bendov mi je ogromno pomagalo takrat, da je pač Jernej, ki ima neko klimatrino, da je bil kot nek mentor, v bistvu, v tem procesu, ne. Ja, in na ta način je tudi Klemmer Band nastal takrat, ne. Ja, jaz predlagam, da poslušamo vsaj delček komada, enega izmed dveh komadov, ki je leta 2004 pristal na klubski maraton kompilaciji, in to je Psycho Lefanje. Ja, Psycho Lefanje. Lefanje. To pomeni, v bistvu, Psycho pa lefanje, Psycho lef, ki je v bistvu Psycho lefing, ne? Psycho lefanje, iz tega. Pač ja, hilarious mi je bilo takrat. Thank you.
To je bil komad Psycho Lefanje, mi, oziroma dragi poslušalci, še vedno ste z nami v Grš intervjuju, kjer Špela Cvetko in Jure Matičič gostima Klemarja, oziroma Mateja Končana. In pred kratko glasbeno pauzo smo si ravno govorili o tem, kako neizkušen si stopil na pot live benda, ne? Ker računalnika nisi imel in pač moral si se znajti. In pol si skupaj zbral Saša Benka, Jerneja Šavla in Davida Halba in ste skupaj tvorili Director Checks. Tako, to ime, ta ime benda je nastalo malo pozneje, ne? Ko je bil med klubskim maratonom samim, je pa bilo zelo na hitro, je bil ta band, ta material v bistvu ustvarjen za živo, ker smo imeli, ne vem, kdaj je bil, kdaj izveš, da si na klubskem maratonu, pa do, mislim, da avgusta nekje se je snemalo tu v teh studijih, ne. In mislim, da smo nekje 2 mesece aktivno se dobivali pa delali. Vroče poletje je bilo na placu za vajo od Psychopathov, kjer so zaradi hrupa okna zadelana bila. In ni bilo čisto nič zraka not. Švicali in ampak istočasno uživali v tem, da nam je uspevalo spraviti ta material, ki nikoli ni bil mišljen, da bi se v živo ustvarjal, mislim, predstavljal. In nekako v tem, rekli smo v tem procesu unremix, če je remix, da iz živega narediš elektroniko, da smo mi iz elektronike v živo, v obratni smeri procesa, ne. Določene stvari je bilo treba poenostaviti, določene stvari je bilo treba izbaciti ven, ki so bile najpomembne. In na koncu vem, da smo pač bili komaj redi za ta 2 komada posneti in da smo se še, mislim, da smo še tako, cel popovdne se zajabavali tukaj, ker je skozi prišlo do neke, da je zdaj ta posnetek tak zaslišati. Seveda potem par koncertov in kilometrina pride, ne, živo nastopom in potem smo se resno harmonično povezali in z veseljem igrali, da ni bilo več treba razmišljati za vsak del, ki je zdaj kaj, ne, da se enostavno sprostiš in odšpilaš in tistega leta je bilo tudi organiziran en špil v Klagenfurtu. V sklopu klubskega maratona. In spomnim se, da je bila še carina in da so prav sumničavi bili teli avstrijski cariniki in nas začeli premetavati, da smo pa mi nek, ne vem kaj, da smo prek Murje prestolnica marihuane, gotovo imamo nekaj sabo, spoh če smo band. In potem seveda neki našli pas in seveda je sledil ta postopek, ne, rektalnih pregledov dobro, sej, bila je zima, mislim, da je bil november, meni je bilo kar, zunaj smo zmrzavali na hladnem, to kombi ni laufal, upremo smo imeli zunaj, Beko je šel prvi not, ki je najbolj nedožen, niti alkohola, niti cigaretov, kaj šele trava takrat, ne. You are the first. Pa ni hotel nemško sodelovati, kar angliško, pa nisem se zaštekal in potem pride nazaj, Beko, pa se popravi, dečki, pripravite se. In potem je šla ta stvar naprej in ne vem spoh, ja, jaz sem prišel not in bila full embarrassing prihoda, full embarrassing. In jaz sem moral sprazniti, spoh ne vem, če bi povedal. Si ni treba je to full detaile, ker mogoče bo je malo grusen za koga, ampak okej. No, v glavnem, je smešno, ne, na koncu, pač iz žepo, moral sem žepe izprazniti in sem imel rabljen kondom v žepo. Ker pač od prejšnjega večera punco sem pospremil ven, odločil sem se, da ne bom v sobi tega pač metal v koš in da bom
to tam zunaj, v zunanji koš vrgel in sem na to pozabil kratko malo. Po službi direkt iste hlače gorce, carina, zgodi se vse to in on carinik drži in jaz sipnem. In oh shit, kako se to znaš, kar sem, ja, zajedal vse. In vale, to smo se smejali še celo pot in band si je dal nadel ime Rectal Checks. S tem čudnim napisem, ne? Zanimiva izkušnja. Zdaj, Klemar je v bistvu spoznal zelo, zelo osebno. Intimno. Zelo intimno. Ampak, apropo bendi, ne, a veš, v bistvu ste takrat padali na tako zanimivo obdobje, ko so vsi elektroničari hoteli imeti live band, ne, se je to delali na veliko, ne. Ja. In iz tega, veš, izhaja moje naslednje vprašanje, koliko je špil v živo zate drugačen kot, recimo, če bi nastopal solo ali pa če delaš v studiju? Tam si bil malo bolj bližji kljub vsemu temu, kar bi lahko rekel, da je post-rock. Ja, tisto obdobje meni bilo zelo normalno, da so se stvari tako dogajale in dosti bliže, še zdaj bi raje po mojem delal tako. Več užitka mi je v tej komunikaciji z bendom na odru in ko čutiš, da imaš nek backup za sabo, ko si en tim, ki te podpira v tem, da nisi sam, ne. Sam si tako malo izpostavljen, malo si... nerad nastopam sam. Dosti raje sem nastopal z bendi. Pa vedno, tudi potem sem imel bend Lolo Bridget, vedno so bili bendi. Zadnje čase in sem razmišljal o tem. Je pa seveda dosti več logistično, težje dan danes to speljati z mojimi prijatelji in meni samemu, kot je bilo takrat, ko smo bili mladi in imeli več časa in volje in energije za to, ne. Ja, pogrešam te čase dejansko. Lepo je bilo to. In tudi za publiko se mi zdi, da je bilo neka dodana vrednost v vsakem primeru, ne. Več žmohta tako, na modro. Tako. In nekaj, konc koncev nekaj drugega, bistvu, kot posnetek, ne. Se še vedno lahko bi se trudil, ne, in svojo muziko nekako razstavil na ta način, da bi kot v živo remikse delal samega sebe, ampak recimo ene stvari so mi zdaj že toliko pomembne, ko pride do neke do nekega trenutka gradnje komada, da če ga razstavim, se mi ne zdi prav na noben drugačen način ga se staviti skupaj spet, ne. To bi moral prerasti, po mojem, ali pa se pač resno podati zavestno v ta projekt, ne. Ko govoriš o razstavljenju komadov, ne, danes imaš pred sabo nekaj, s čemer si elektroničari svetijo v obraz na odrih že vrsto let. Sovražim to, v bistvu. Ja, glej, ampak tako to je. Ampak, glej, to je odlično sredstvo, mislim, da je celo priklopljeno na da ga boste videli, kjer da vidimo, kako, recimo, imaš ti sestavljen komad. Ne še zdaj muske pravijo. Ok. Bo malo, no, ampak nas pa čaka v bistvu kateri komad iz novega albuma No Love in Modern World. Ja, to je po mojem komad, ki je bil, ki sem ga nazadnje naredil oziroma dokončal z te plate. Ki niti sprva nisem imel namena, da bi bil gor, ker je bil v neki obliki kot samo idejca, še do enega določenega trenutka, ko je moj prijatelj, zelo dober, ki ustvarja, ki dela 3D art in je za nek svoj neko svojo animacijo, nek svoj loop uporabil, ker je pač imel dostop do teh mojih nedokončanih komadov, je kar rekel, to pa paša zraven, pa bom kar not dal. In se mi je zdelo, to pa, ta komad ima potencijal. Zdaj še sploh, ko vidim vizualnega zraven, in sem se odločil in se podvizal in ga dejansko dokončal, ne.
na začetku je bil, je bil pač ta en loop, ki je bil, ki je dokaj, a ne smemo še dati gor, ne? Lahko? Lahko sedaj. Oziroma, še par sekund. Okay. Samo to, nismo še povedali, ne, ta album je izdala založba ljubljanska RXTX. Tako. Kako si prišel do njih, oziroma oni do tebe? V bistvu, mi smo že kar stari znanci, že spred, že dolgo nazaj, mislim, da sem se pač na njihovi eni kompilaciji pojavil s komadom Someone Who You Not To je v bistvu komad, ki je ki vsebuje sample od mojega zelo ljubega legendo pionirja elektronske glasbe Raymonda Scotta in tudi nekaj samplov njegovih instrumentov not in tudi naslov v bistvu priča o tem, da gre za nekoga, ki se mu pokloniš, ne, ali pri, ja. Da mu, ja, bežno, ne. Tako da, od takrat že je bilo nagovarjanje ze strani Mančka, ki je bil, mislim, da takrat pri Ericsu sodeloval, če bo plata, da so oni zelo zainteresirani, da bi jo izdali, ampak jaz sem seveda odlašal in na koncu se je prišlo do sodelovanja z Lolo Brigido in mojih 5 let stagniranja na področju lastne produkcije, ne, ker pač band ti vzame toliko časa. Spok, ko smo tisti band na nek tak nivo spravili, je bilo res kar intenzivno, ne, spok za mene, ki sem moral ogromno stvari postoriti v smislu snemanja in teh zadev, ne. Ja, in potem sem se nekako vrnil, potem Lolo Brigidi spet nazaj, pa Strus je prišlo do sodelovanja. Do Banane Splite, mm-hmm. Ki je, sem danes ugotovila, da je, mislim, da bil eden izmed mojih prvih glasbenih dogodkov predstavitev Banane Splita v Miku 2013. A res? Super. In imam prav pač živo to, da sva kupila pač muziko in da ko sva se peljala domov, pač pol ure stran živim, mislim, z Murske, da je bila taka megla, da sem vozila avto in nisi videl več kot 2 metra naprej in pač ta muzika je bila samo perfektna ob 3, ko sva se vračali, tisto malo zblojena, ampak čudovita retro zblojenost. Super. Zdaj pa morajo tehniki naši povedati, ali bomo lahko šli v glasbeni premor, da se testiramo. Okay. Da po glasbenem premoru nadaljujemo, oziroma prejdemo na konstrukcijo oziroma dekonstrukcijo komada. Do takrat pa jaz kar predlagam Coleman's Music Room, ki je bil pred kratkim Airship in zagotovo eden izmed vrhuncev iz nove plate. Thank you.
Torej. Evo, tako, Klemarju kom smo povezali na zvok. In vprašanje. Ti si v vsem tem času ustvarjal pač in analogno in malo digitalno in tako naprej, ampak potem si pa si menil v software. In zdaj imaš Ableton Live, v katerem je tudi narejen ta komad, ne? Ja, in zdaj kar, malo kar razložil, vse, kar cela plata, ja. Cela plata. In zdaj nam boš razložil logiko in kaj to zate pomenil, ne? Je bil to Quantum Leap ali je... kaj ti je odprlo, no, to? Recimo, kaj meni za moj način dela in za marsikoga, recimo, prva stvar, ki jo Ableton omogoča in jo jaz pridom koristim, je je pogled, ki se imenuje Session View, ne? Session View pomeni, da imamo neke kupčke... Ček, to je zdaj, kar vidimo. To je Session View, gor, ja. Okay. To je Arrangement View, ne? Arrangement View je pomeni aranžma, ne? Kako stvari grejo od leve proti desni in kanali grejo od prvega do zadnjega in aranžma se gradi s temi gradniki, kupčki, lupi, whatever, lahko so midi sekvence ali pa karkoli, ne? Od leve proti desni. Ampak v procesu dela je meni dosti bolj pri srcu tole. Ker tu vidim, tu imam dostop, se pravi random access do kjerihkoli dveh, zdaj nimam recimo kontrolerja sabo, če bi imel kontroler sabo, bi pritisnil tega unita, pa enega alto loop, pa ne vem, nekaj pa nekaj, ne? In tu imam jaz ful enih loopov narejenih, ne? Že naprej, ki jih potem urejam in se odločam, kaj od tega mojega, ki je bilo pač sproducirano v nekem jam sessionu, kaj od tega lahko dejansko mogoče uporabim v komadu ali pa ne, ne? In si naredi mene take male izročke, ne, malih lupov, ki jih potem lahko kadarkoli z čimerkoli drugim ob bok, enega ob drugem dam hratno play in vidim, če špilate skupaj dobro ali ne, ali pa tri dam, ali pa štiri dam, ali pa bobne dam. In to bi moral v onem, v arrangement view, bi zato rabil, da tu vrežem, tega odrežem, pa jih vozim, da pridem do tja. Tule pa imam v bistvu cel arzenal, nabor vsega tega in lahko zelo hitro recimo sprobavam neke stvari, ki sem jih prej moral planirati, ne? Da jih bom probal, jih pač seamless probaš, dela, ne, nisi izgubil ogromno časa, bolj si drzen in hitrejši v samem procesu ustvarjanja, ne? Pa spontan, ne, predvsem. Seveda, ne, in kar je najbolj pomembno, ne, da določenim idejam daš šanso, ne, če ne je lahko samo pač, lahko bi probal, pa nisem, zato ker ful traja, da grem na konec komada pa odrežem tisto. Pa to je ful razvajeno razmišljanje, če gledamo, kako so včasih snemali, ne, tudi arrangement view je vse čas posla, da ti to narediš, ampak dejansko nas software orodja nas razvajajo in nam grejo naproti. V bistvu, da damo več časa v to samo eksperimentiranje pa sprobavanje, kot pa sicer, ne. Kako se ti drugače sicer lotevaš komada? Že prej, ko si prišel, ne, smo načeli to malo debato, pa si rekel, da bitov praviloma ne maraš prav zelo rad delati na začetku. Kje začneš? Recimo, da začnem, ja, pri neki osnovni melodiji. Zdaj, če gremo tako, mislim, da je bilo, čist na začetku je bil tale JV loop, bi rekel, da je to je bilo. A to lahko slišimo zdaj mogoče, da bi sam to slišala? Ok. In to je ta loop, ne? To je ta loop, kjeremu se pridruži še en road. S čim si ta loop naredil? Je to po samplu, je to z roadcom, ali to skor bi bila lahko kitara? Ker to je JV 1080, piše, to je en modul, stari modul iz 90-ih, ki je imel pač zvoke not. Temu se je reklo PCM zvoki, ko so wave-i zapisani not in si imel, to je pač nek silofon ali marimba, ki je malo, ima delaya gor. In sem naredil
sem se špilil z neko, to temu se reče arpeggio sekvenca, ne? Ko imaš zaporedje tonov, ti držiš akord, zaporedje tonov se pa začne ponavljati v nekem določenem po nekem algoritmu v povrstnem redu, ne? In mi je zdelo se lepo in to je bilo to, ne? In sem rekel, ok, pač, ja, to bi znalo biti, to je bil nastavek za cel komad, ne? In pa, ko ga je ta friend moj porabil v tistem videu, sem rekel, ok, zakaj pa ne bi ga končal, ne? In potem, voljda, kaj pride, ne vem, začne se pač z nekimi klepi, ne? Bobni. Začne se z navadnim klepom in potem pač nadaljuje v neko drugo zgodbo in potem so klepi šele pozneje spet ponovno predstavljeni. Ker se mi zdi se mi fino, da ne gradiš cel čas, ampak tudi da odzemaš stran in da tista ena stvar kot presenečenje pride pozneje spet zraven. Ne? In se nadaljuje in pridejo pač potem kick dramine zraven. Ki so spet iz neke zbirke kick dramov in potem se odločam, kjer mi zveni dobro ali pa paše zraven ali pa ne. Nimam pretirano rad nekih čisto elektronskih, tam je dober, ki ima še nek vinil zraven, ker deluje kot da je z vinila posemplan, zdaj, če ga samo samega čujemo. Da imamo lunga krekle odzadi. Ja. Malo ga ima, ne, tak. Yeah. To mi je ful všeč, ne, puriščem take sample konstantno, ne. A pa greš daj v te ekstreme, ne vem, da bi recimo, ne vem, se udaril po bedru, pa je to klepo, a veš, recimo. Zelo pogosto, v bistvu, imam en ta Zoom H4 snemalnik, field recording, ne, ki zelo dobro, zelo lepo posname stvari in ja, ogromno uporabljam to, takih nekih svojih zvokov, ki jih mogoče pridružim še z nekim skupaj, da dam po dva, ne, lejeri se temu reče, pač, da jih dam več lejerjev teh zvokov skupaj, ne. In ja, potem v bistvu, ja, pride komad v pač ta glavna stvar, ki se zadnje čase rad ukvarjam z njo. Moj zelo ljubi instrument, pa skozi sem ga imel, ampak nisem ga toliko pogosto uporabljal, je vokoder, ne. To je naprava, ki zelo kompleksna naprava. Dosti ljudi recimo zamenjuje vokoder, pa talkbox, pa autotune. Ne? To so tri zadeve, ki so prisotne v sodobni glasbi. Recimo autotune je tisto, ko je imela share, pa je bili, pa to, kar zdaj vsi traperji uporabljajo, da ti voice correction. Ne? To je ena zadeva. Potem je talkbox, ki je v bistvu komad Around the World od Daft Punk. Mm. Je pa naprava, ki si daš cel kup usta in je cel je napeljana v zvočnik in zvočnik in ti instrument špilaš, recimo kitaro ali pa sint v to napravo, ta zvočnik z amplifarjem, ne, z očevalcem in ta zvok ti prihaja po tubi, po cevi v usta. In v ustih se, namesto da ti svoj glas uporabljaš, v bistvu uporabljaš ustno votlino za ta sound source. In potem ga samo to delaš, ne? Talkbox. In je, ne vem, imeli so ga, tudi so ga uporabljali, kaj pa vem, Aerosmith, Sweet Emotions komand, te ful venih pop bandov, Bon Jovi recimo, takih ful znanih, ne? Pa seveda, ja, Daft Punk je pa po mojem najbolj legendaren Around the World komad, definitivno za talkbox. Potem je pa vokoder, ne? Vokoder je pa naprava, ki pa ima že zgodovino. Sem ravno prebral ful dobro knjigo o vokoderju, zelo lepo napisana, poljudno, ker primerja v bistvu, ker naslov knjige je How to wreck a nice beach. Podnaslov je zgodovina vokoderja od druge svetovne vojne do hip-hopa. In primerja v bistvu, kdaj ta naprava je bila narejena kot naprava za kodiranje glasu pri transatlantski komunikaciji med Churchillom in Trumanom med drugo svetovno vojno. Nemci so imeli ono enigmo, ne, ki so jo tak vemo, da so jo razvozlali, ne,
tega pa ni, to pa je bila čista tehnologija, ki je na eni strani se je zvok kodiral, na drugi dekodiral, če si ti prestregal, si imel vmes samo šum. Ne? Najbolj varen način komunikacije in kaj se je zgodilo, ne? Ta zadeva seveda kot vedno po vojni, ko ni več v uporabi za to, se je začela uporabljati za druge namene. In se je z tega razvilo ta neka naprava text-to-speech, ne, ko se je začela prve sinteze zvoka računalniške. In z tega posledično tudi naprave, ki so jih začeli uporabljati tudi med prvimi, recimo Kraftwerki. To je pa vokoder, oni so imeli tistega Sennheiserjevega. Moog je delal svoj vokoder tudi v tistem času. In smo dobili komade, pač We Are The Robots, ki je vokoder, to je pač ta tretji. Tu se te tri stvari se ločijo in jaz imam zelo, jaz imam dejansko vintage vokoder, ki zdaj lahko že vsak računalnik posnema vokoder. Jaz imam zelo ponosen lastnik, sem pa ne bom raje te zgodbe na glas govoril, ker dejansko nisem lastnik, od enega frenda je, ki je pozabil na to, da mi je pred 20 leti dal. Ampak pustimo zdaj to. Ne? Je z 79. leta, pa mislim, da so ga celo eri uporabljali tega. To je Rolandov vokoder in je pač analogni vokoder in ima zelo tak specifičen zvok. Ni tako čist kot dan danes vokoderje so, da slišiš vse, ne. Recimo, ne vem, pri eri je bilo Kelly Watch the Stars komad na vokoder. In zveni pa, jaz ga potem rad napišem neko glupo besedilo, ker je vokoder, ne, pa ne rabi biti nekaj ful pametnega, ne. Ker se zakamuflira v ta neko tančico vokoderskosti. Not. In potem sploh ni tako bad, če je debilno. Ti si notorično mal plat izdal do zdaj, ne? Banana Split, pa zdaj končno debutantski album. Prvo ime, No Love in Modern World. Da nam malo zinterpretiraj, se vsi jasno vemo, zakaj gre, ampak recimo, kaj tebi ta pomeni naslov in iz kje si ga potegnil. Začel sem pisati to besedilo, ne? Ravno za vokoder. In časi, dogajalo se je dejansko tam nekje v začetku tega lockdowna, ne. In vse je bilo tako čudno in jaz sem ta komad začel ne delati, ampak hotel sem ga dokončati na nek način in se začel ukvarjati s tem besedilom in potem je besedilo šlo, ne vem, high enough to get cold, far enough to stay bold, there's no key to press hold, ain't no love in modern world. In se lepo izrima in No Love in Modern World in ja, v čudnih distopičnih časih živimo. In se mi je zdelo kot nalaž za to. Ta mood sem padel enostavno ta in ga dokončal na ta način. In se mi zdi, da je prav, da slediš temu, da ne razmišljaš preveč, da dejansko narediš in dokončaš takrat, ko te prime. Samo tako se stvari potem končajo. Ne? Redko sicer pri meni ta lockdown je očitno dobro vplival. Ne, hotel sem te vprašati, koliko je koronskega tega albuma? Veš, koliko je, recimo, ok, to je za muzičarje verjetno, za koncerte pa to jasno, to je izrazito slabo obdobje, ne, in kaže, da bo še slabše, ampak za samo produkcijo, za ustvarjanje je pa verjetno, a veš, bilo eno okno, ne, kjer si, verjetno si mislil, ok, zdaj pa lahko to dokončam, ne? Tako da me zanima, veš, ali si dokončal res v tistem času, koga je res nastalo, pa kjero obdobje, koliko stari so te komadi, ki so zdaj na albumu, koliko časa si jih delal? Ta plata bi lahko po mojem, dobro, ne prav taka kot je, je šla že kakšno leto dve prej. Ampak sem odlašal in nikoli se nisem vzel temeljito časa za to, da ker seveda komadi so nastavili skozi eno malo daljše obdobje. In potem, ko jih poslušaš, vidiš, da se jim malo drugače miksa, da nimajo mogoče že v samem miksu neko rdečo nič, čeprav jaz se kaj dosti ne oziram na to, ampak je lepo, da narediš v eni celoti vse skupaj, da ko se spravi zraven, da ima ta stvar neko občo
strukturo, ki v kjer je v bistvu mood ali ne vem kaj, spoh, ne, ampak da pa še skupaj, ne, da ne izstopajo neke stvari preč. Tudi v bistvu moj imam več komadov, ne, nekako tu sem zaključil, pri tej plati sem vzel te komade, ostalo mi jih je ziher še za eno plato, ki bom delal naprej. Mogoče bom samo na drug način začel finiširati stvari. Mogoče ne bom delal bobno več. ne vem, kaj me bo pač prijelo. Ampak v tem primeru je bilo, so bili eni komadi že tudi po izpred Banana Split, recimo. Mm. Ali pa v tistem obdobju, ne. Torej, pred 2013. Ja. Mogoče ne dokončani, ampak vsaj tako v veliki meri idejno zastavljeni. Potem pa pač pride, ko se malo moraš brcniti vriti, kar jaz ne rad delam, ker mislim, da potem ne bom tako dobro naredil, ali pa ne vem. In si potem raje odlašam, ne, kot pa da bi. Je prav, da se včasih malo prisiliš, ne. Ne preveč, no, malo. Gle, okej, okay, vsi korone the best, a veš, v tem času si marsikdo rekel, zdaj pa dokončam en projekt. Yeah. Karkoli, pobarvati stanovanje, skončati plato, ne vem, nek v tem smislu. Glasbeni arhiv urediti. Ne, to zdaj se ni zgodilo. No way. Ja, mislim, da je bilo več planov, kot se jih je dejansko zgodilo. No. Veš, kaj je mene, ko sem malo poslušal, veš, ko sem se pripravljal na tole, mogoče nesramno vprašanje, ne. Ampak pri remiksih, ne, ki si jih kar nekaj že naredil, mm-hmm, si upaš biti ful bolj plesen kot pri svojih lastnih stvarih. Da se ti zdi? Pa da kak se mi zdi, no. En tak feeling sem dobil, ne, veš, pijem, mogoče, imaš ti isti feeling, ampak ja, oni so malo bolj na poskok, a veš, ono. Mm-hmm. Zna biti, da mogoče še vedno, to je tuna tema, ki smo imeli prej, ne, da smo prezirali malo te tehno, pa to, z mojo družbo, s prijatelji, pa se družili bolj ljudje, ki ne maramo te kulture, ne, čeprav pozneje sem tudi jaz bil deležen marsikerega partija, pa vsega tega, kar gre zraven, pa mi ni mi žal za to, ne, spoznaš, imaš neko malo širše, ne moreš nekaj kritizirati, če se dejansko ne izkusiš, ne. Ampak se mi zdi, da se še vedno nagibam k temu nekemu prvinskemu in introvertiranemu pristopu do glasbe. Mogoče bi, lahko bi se odločil, da bi bila, ne vem, naslednja pa bolj plesna ali pa še manj, ne. Ne izključujem te možnosti, ampak verjetno avtomatsko pride do tega, da je vse malo bolj tako mellow. Ne, absolutno moraš pogledati na drugo stran zidu, a veš. Meni recimo, ena najbolj čarobnih izkušenj je absolutno videti Jeffa Millsa, kako rola s treh gramofonov, pa ima še 808 kozraven, a veš. Kot tisti prstki. Ja, on je izumil ta. En je z 909, ko en lep video, ker vse je bilo odzadi, on je pa sem, mislim, da ga ima celo na tleh ritem mašino. To je na sonarju, se mi zdi, za sonar. A se pa motam, ne vem čist točno, ampak ja, to je uno, to je magic, ne, absolutno. Tako da. Bil sem dvakrat na sonarju. Ja. Me zelo, zelo prevzelo to. Ker je res dober program, edino, kar je pač vsako leto večja gužva je bila, ne, to je. Pa bolj brutalni parti. In tako to res, ja. To je vse, to je tisto. Ampak najdeš si še vedno tisto, recimo, zelo lepo doživeti je tam v kinu, One of Tricks Point Never, Daniel Lopatin, ona najbolj komorna scena z top ozvočenjem, kar je možno. Recimo, tak njegov nastop v K4 neprimerljivo z tistim, ne. Tudi ker sediš, ne, in dejansko si v kinu poslušaš pa pač vrhunskega elektronskega glasbenika na vrhunskem ozvočenju, ki je zelo zanimivo. No. Pa še verjetno s kakšnimi v redu vizualijami zraven, ne? Ja, ja. Ta nek, ne bom se spomnil zdaj, ampak zelo napredne vizualne artiste ima že skozi zraven, ko ga spremljam.
Drugač vizuale tudi ti delaš, ne? Za Banana Split si bil ti recimo, si bil del dizajna, plošče in tako naprej. Ja, koliko se daš še to? Ploščo sva dizajnirala skupaj s Črtom, ki mi je dizajniral tudi meni ploščo zdaj, Črtomir Just, moj prijatelj in zelo dober dizajner. Pripravljal tudi video spot, ki bo na nek način ta zadeva, ki je na plošč, mislim, ki je za cover, oživela in bo 3D se vrtela in neki close-upi, ampak ja, oživitev te samega coverja, ne? No, v bistvu moramo povedati, ne, ker smo, radio, pa ne pokažemo slike, naslovnica novega albuma je yes. Nekakšen roza, srčast oblak. Oblak. Ja. Zato sem hotel vprašati, lahko bolj definiraš, kaj je ta stvar na naslovnici. Ja, to bo treba umetnika vprašati potem. Oh. Ki je ustvaril to. Jaz sem bil samo... na prvi pogled sem se zaljubil v to, ker sem imela že ful enih konceptov, kako bi bilo. In potem on na koncu, ko sem že obupal, ko sem se že odločil med unimi slabšimi, mi on pride s tem in sem rekel, instant, ja, to je to, to je to. Ne spreminjaj ničesar, gotovo. Končali smo. In je bilo... Ker, ja, hitro se zgubiš, ne, pri ustvarjanju, hitro se zaciklaš, pa začneš v nepravi smeri tavati, ne. Tako pa, ja, so vizualje, ne, ki si vprašal. Ja, zanima me, recimo tudi fotkam, pa imam en fotoaparat, ki je dokaj poseben. To sem delal tudi za en spremljevalni video, takrat, ko smo Strus špilali. Je en aparat iz 80-ih, ki ima štiri kamere gor, mislim štiri leče gor, in te štiri leče so ravno toliko odmaknjene ena od druge, da ko v bistvu te slike primerjaš med sabo, dobiš en mali zamik, kot da pogledaš recimo to, ne, ta mobil. Mm-hmm. In to se včasih uporabljalo za v tem smislu, print, ko se še spomnite teh obeskov, ko so bili, ko si jih malo tako dal pod kotom, potem bilo kao 3D, ne. Ta kamera ti je to ustvarila, to sliko, ne. In zdaj jaz pač grem pa poskeniram se, pač ima ogromno folka to dela, mislim ogromno folka, ne, tak mali underground movement na tem področju. In potem pač moraš poskenirati ta film, ko si ga dal razvit, ne. Dobiš štiri posnetke in te štiri posnetke skombiniraš v lejerje enega na drugega in Photoshop narediš animated GIF, da dobiš v bistvu to isto stvar, ki je ne moreš na noben drug način, na tak način reproducirati. Ker zdaj, če imamo splash, ne, pa bo splashnilo nekaj, pa ti v tem trenutku dobiš ta mini Matrix mod, ne. Dobiš ta, malo za ta curek lahko pogledaš, ali pa, ne, ta nek trenutek bo v štirih verzijah, levo, desno, malo zamakljeno, ne. Ful dolg proces, ampak je rewarding. Na to temo sem tudi hotel nekaj na zvezi z mojimi stvarmi, ampak sem pač, nisem dovolj prelen sem, enostavno gotovo. To je to. Ne bom se izgovarjal. Jaz bi morda imela eno diabolično vprašanje. Na začetku smo govorili o tem, kateri so nekako bili tvoji glasbeni vzorniki, oziroma s čem si gor rasel, kaj te je čist odneslo v glasbeni svet, Burial, Aphex Twin, katalog britanske založbe Warp. In smo ugotovili, no, da kar dobro padeš v ta okvir IDM-a, nekega širokega. A se kdaj ustaviš, pa zamisliš, da v bistvu delaš žanro, ki je pase ali pa mrtev? Oziroma, kaj so v letu 2020 za tebe neki glasbeni vzorniki?
Zelo redko pride nekaj, kar me dejansko lahko tako očara do te mere, da bi pa povedal, hej, to je pa zdaj, to je pa nekaj novega, ne, to bi pa zdaj nov. Zdaj, konc koncev, ne vem, če pa pride, ne, do tega, pa postane sama stvar žanr, ne, ker se tako hitro žanri spreminjajo, se mi zdi, da je Barrio, recimo, je žanr postal, ne, ta muzika, ko delajo ljudje, njegovi sodobniki, ki ga posnemajo, Sebi ne moreš. Jaz lahko samo to, ne? Ne more biti nekaj drugega, ne? Tako, ne vem, če pogledam, kaj sem recimo poslušal. A so ti kakšni sodobni ali pa mlajši slovenski ustvarjalci blizu morda? Pa ne zdaj nujno elektronika. Slabo spremljam sceno. Seveda, mislim, gotovo pač... Super so mi Jorge i Toc plato naredili to prejšnjo, mislim, da imajo zdaj že drugo. Tista že prva je bila mi super. Zelo tak svež pristop, ne, do glasbe. Recimo, ne vem, se... Kdo so še? Zelo priznam, da ne poslušam ravno tako dosti glasbe. Pa mogoče, mislim, malo grdo izpade, ampak tudi še manj pa naše scene spremljam, ne. Zdaj pa nočem biti, da neki vase zagledam, pa karkoli, pa vem, da je to grdo, ne, ampak ne vem, ne pride do tega, mogoče tudi zato, ker sem že tako odmaknjen od scene, ker živim v Prekmurju in se ne udeležujem koncertov, ne, kjer bi sicer pač neke stvari pobral, ne. In niti zdaj v tem času k nam ne prije nič, ne, na žalost, ker se ne delajo koncerti, ne. Tako da smo malo out, ne, mislim, malo priznam, da sem out, ne. A pa imaš v Prekmurju recimo kakšnega sodobnika? A si recimo bil povod za to, da je kdo začel razmišljati o jezi, pa tudi musko delal, pa da recimo se da malo elektroniko bolj? Recimo še najbližje temu od mojih frendov ali pa je, pa to bo verjetno sam povedal in priznal Matej Kolmanko, Hexen Brutal. Z njim, on je prvi človek, ko sva imela lahko eno urno debato na telefonu o sintih, ko je on kupoval sinte, pa je zelo, zelo navdušeno poslušal mene, ki sem vale, bil najsrečnejši, da sem lahko sploh z nekom delil to moje celo življenje gikanja na tem področju, ne. Ali pa pač, ja, sicer pa se moram priti v Ljubljano, ker imam pač par frendov, ki z katerim je lahko, pa potem smo na koncertih, pa so punce zdravim, pa ful glupo izpade, ko pač začneš govoriti o nekih stvarih, kot da si v kitajščini govoriš, ne. Tako da ja, njega sem navdušil in zdaj pa sem imel tudi, zavidim zelo en velik potencial. Pa ne bom rekel, da sem ga jaz navdušil, ampak imel sem eno delavnico za Ableton, za ustvarjanje elektronske glasbe v Abletonu. V Prekmurju bil zelo vesel, da se v Miku smo imeli in da se je prvič v bistvu udeležila ta neka mlajša generacija tega. In bili zanimanjem poslušali in spraševali stvari. In nisem hotel nekaj konvencionalno narediti, bolj sem izhajal iz svojih izkušenj lastnih, kar jim lahko ponudim, ne. In je bil en deč, ki boste najverjetneje slišali z njega še, sem najmalo še odraste, ker je star 12 let in kaže nenormalen potencial. Mi je bilo neverjetno, resno. Zdaj smo pač na vezi, da mi pošle kaj, pa da mu jaz pošlem kakšno muziko, da probam neko mentorsko dolžnost izvrševati še naprej, ampak mislim, da prej ali slej ga boste spoznali, no. In se tega tudi veselim, no. Čas za Prekmurje Noise Conspiracy 2.0. Ja, jaz sem fasciniran, da... Res je, da
dan danes ne rabiš opreme, da rabiš samo laptop, da lahko začneš delati, ampak še vedno se mi zdi, da ni toliko veliko ustvarjalcev mladih, glede na to, kako dostopna je glasba dan danes, ne, ustvarjanje. In koliko jo poznajo, iskreno, no? Koliko muzike lahko poznajo, ki jo mi nismo imeli priložnosti poznati? Vzorca imaš prave, ne? Veš, to je tisto, kar je. Tudi to, ja. V istem času, ko si pripravljal vse te stvari, si naredil tudi nekaj muzike za gledališče. Luka Martin Škof te je povabil na par predstav, ena Agrafa Tojevska, ne, če se ne motam. Prvo je bila, kar, ja. Po mestnem gledališču Ljubljanskem, pa Nova Gorica in tako naprej. Kako se pa tam lotevaš? Tam je malo drugačen postopek, ne? Tam si vezan na neke cue, tam si vezan na neke teme. Recimo zahteva on od tebe, da prebereš tekst, ali je to samo stvar debate in feelinga, ki ga on hoče, recimo, pa si potem bolj izvedbenik? Jaz bi rekel, da je oboje. Ja. Je že dobro tekst poznat, ne? Pa nek splošen mood in seveda potem tem, kako ti ga režiser poda, ne, ta tekst in kaj je njegova vizija. In na koncu seveda njegova vizija itak želi, da pozabim to, ne, in želi, da jaz samo iniciativno pridem do svoje vizije in da se in potem, da se nekako te dve viziji združita. Ogromno sodeluje, po mojem se sicer ne vrši toliko med režiserjem pa med ustvarjalcem glasbe komunikacije, kot je mala midva, ki sva tudi pač sicer frenda, pa nam je zabavno te procese iti skupaj skozi, ne. Tako da, ja, je bilo kar fajn, pa verjetno, mislim, gotovo bo še tudi za to priložnost, da bomo kaj delali skupaj. Ne? Si si kdaj želel, da bi recimo uživo špilo pri predstavah? A što so recimo v mestnem gledališču zadnje čase zelo prakticirali? To je zelo zanimivo izkušnje. Po mojem mnenju tudi zelo doda predstavi, ne? Ja, to je super. To je super. Če bi le imel čas, ne, da lahko sodelujem pri vseh ponovitvah, ne, je to zelo lepo doživetje, ker dejansko si potem del predstave in se lahko počutiš, igralci so tvoj band v bistvu, ne, in zaživi dosti bolj živahno, je, ni tisto priučeno na cue, ampak lahko zadeva diha, ne. Ja, ti se tudi njim prilagajaš, še seveda. Veš, on pozabi stico teksta, spremljam, ja, seveda. Ti moraš v bistvu tudi zdravni, improvizirati, ne. Ja, to je lep izziv, ja. Mislim, bi si želel tega. Torej. Pravljata z Lukatom zdaj kakšen koncept? Vem, da zdaj teater se tudi ustavil, seveda. Seveda, grozno je. Zdaj v tem času, ampak misliš, da boš imel še priložnost? Jaz upam, ja, da bo. Mislim, skoraj prepričan sem, da bo, no. Samo, da se pač zadeve pridejo spet nazaj neko normalno, pa da bo pač kultura malo bolj upoštevana nekoč, mogoče. Lahko začnemo s tem, da je bolj financirana. Ampak na to temo, vse vem, da je malo prepovedano, no. Ampak sem razumel v interni komunikaciji naše glasbene redakcije, ampak del prihodkov plošče namenjaš Radiu Študent. Ja. Iz kje je padla ta odločitev, ki je absolutno zelo taka plemenita gesta? Pa mislim, zdi se mi, da plemenita gesta, ja, ne bi rad, da izpade tako, no. Zdi se mi prav, ker je, z Urošem so imela to debato, ne, z Weberjem, ne. In sem jaz točno mu opisal celo pot, ne, kako je meni bilo, recimo, še prej sem začel ustvarjati, kako sem jaz pač Radio Študent poslušal cel čas in vedno upal, da bo pa enkrat prišel ta dan, da bom jaz nekaj predstavil Radio Študent in da bojo oni to sprejeli in da bo njim to cool. In je bil glavni point na začetku, da sem sploh v bistvu imel motivacijo do nekih končnih rezultatov spraviti glasbo. Da sem dobil ta feedback, ki me je potem gnal naprej. Ne. To ne, mislim, tako nekako se počutim dolžen za to. Temu mediju pač, ne, Radio Študent. Mm.
Až ti Špela razložila, kakšna je logika postopka in tako naprej? Mislim, do 14. avgusta je bila plata izdana, do 14. septembra je del izkupička na Bandcampu gre Radiu Študent oziroma kampanji Širi Erež. Tako. Specifično. In zdaj smo te ne informacije, mislim, da nekih 250 evrov si uspel nabrati, tako da mislim, da številka oziroma nasplošno en odziv dokazuje in to, da je muzika super in zelo dobro sprejeta in da očitno sodelovanja med različnimi akterji v sceni, tudi če smo včasih, oziroma je ta zadnja recenzija ni bila tako pozitivna, kot bi lahko bila. Ne obremenjujem se. Vsi opravljamo svoje delo in v bistvu gre za neko formo podpore. Ja, je normalno. Mislim, pričakoval recenzijo dobro nazaj zaradi tega. Ni sploh v tem point, ne. Mislim, še bolj bedno bi mi bilo, če bi pa bila res uno, nekaj na silo. Aha, zdaj pa je on dal, zdaj pa bomo pa mi njemu dali. Nekaj mu moramo dati nazaj. Dobro recenzijo. To imaš pa danes intervju, halo? To je bistveno. To je glavna stvar, ja. A je lahko zadnje vprašanje? Smo pri zadnjem vprašanju lahko? Mislim, da je ura in pol. Okay. Smo 20 let, 15 let delovanja v bistvu pregledali zelo temeljito. Ja, hitro, ampak bo. Ko poslušaš tvojo muziko in pri tej plošči, ja, veš, tako kot eno tako kohezivno enoto, poslušaš ipak, dobiš en feeling, ki ga jaz dobim, ko se vozim od Murske do Lendave, recimo, a veš, ko jaz pač živim pač tukaj, ne, kjer je vedno nek hrip ali kaj tazga, ne, ampak je nek tak mellow, melanholičen feeling ravnice. Uh-huh. A bi rekel, da sem zadel ta feeling ali da ne? To sem že dosti krat slišal, ne, pač mi pripisujejo to. Je pa res, da meni je najtežje to povedati, zato ker meni je to pač normalno, ne. Jaz pač tak sem in zdaj, če pač po mojem dosti prej bo nekdo drug opazil to, meni je težko, da lahko bi se strinjal s tem, no. Lahko bi se strinjal, ne bi pa rekel, da pač res zdaj vsi ustvarjamo na nek način, da do te mere vpliva, da pa ne moreš iz tega ven, ne. Lahko se mogoče temu prepustiš, pa je tako, ja. Mm. Lahko bi se. Evo, in jaz predlagam, da se prepustite plošči. No Love in the Modern World. Bi morda za konec. RxTX je založba, to ne se ne pozabi. Mm. Ja. Kupte jo, ne jo zlovdat. Tudi po 14. septembru. Ja, tudi ni. Po. Da bo še založbo nekaj imela. A bo plata v fizični obliki? Menim se, ja, mislim, to v tej fazi zdaj RxTX pač niso finančno sfolgali tega, ne. Ampak zna biti pa, da bom pač privat z nekimi donacijami uspel izdati tudi fizično ploščo na vinilke. To sem hotel vprašati. A bo vinilka? Definitivno vinilka, ja. Ne, ker Banane Split je bila ful lepa vinilka. No, bomo se potrudili, da bo tudi ta, ja. Odlično. Evo, Matej, Špela, Jure. To je bil grš intervju. A bi nam morda želel predlagati kakšen komad za konec iz plate? Kaj bi si mogli poslušati? To je tako kot domaš, ne vem, toliko trok, pa te prašajo za najljubšega. težko izpostavljam. Dajte se izberte, no. No, pol pa, dajmo kar naslovno,
sedmi komad No Love in Modern World. Ciao. Ciao.